Веселі музиканти, веселі музиканти, принеси нам веселі, стичі радості на свет. Веселі музиканти, веселі музиканти, завриска і забой мощно на нас. Веселі музиканти, веселі музиканти, широко нам розстигні, широко нам розстигні, широко нам розстигні, слати міг. Прелепо било, да би траяло, всі дни со се стели кот мал. Ти си знав жуљење узбудити радост, какор нихче до те дай. От карте нисо дневи боль празни уси, жуљење је год тиша брез вра. Ко би спит под року пенја вече змост, по нас мех приди гдай, лаж є живити без них. Приди назад, назад, приди через мост, через мост. Дай ми захиб знова май, верне младост. Brez vra, ko bi spet pod roko peljal čez most, vrnil bi spet pomlad. Pridi nazad, vsaj po spomin, vsaj po nasmeh, pridi kdaj, laže živeti bo z njim. Pridi nazad, чез мост, дай ми захиб знова май, верне младост. Дай ми захиб знова май, верне младост, приди назад. Danes smo že spoznali kraj Tabor. Prav tako ste si za kapa ne ogledali v prispevku in spoznali, kako potekajo njihova druženja, kadar niso na odru. Tudi tokrat smo za njih pripravili zanimiva vprašanja, na katera so fantje in dekle zgovorno odgovarjali. Predlagam, da si ogledamo drugi del posnetka iz terena. Ponovno smo skupaj s člani ansambla za kapane, ki svojo prednost ne vidijo le v zanimivem imenu. Mislim, da tale naš zven, no, solo kitare, našega Davida, se mi zdi, da je to tisto, po katerem nas ljudje prepoznajo. Smo klasičen kvintet z ritmi solo kitare, z temi vložki in jaz mislim, da bi to lahko bilo tole, da bi lahko rekli ljudje, no to pa mislim, da so, oziroma ne mislim, da so za kapane. In kaj združi člane ansambla v trenutkih, ko imajo vsega dovolj? Jaz predvsem mislim, ko dobimo kak špil, ko gremo na kakšen javni nastop, tist nas pa malo združi nazaj in dobimo vesele. Mene pa bolj navezanost na drug na drugega,
da se družimo, da se imamo radi. Jaz sem sicer ženska in sem pač bolj gledala na čustvenem področju, ne? In to je tisto, verjetno, če bi prišlo kaj do tega, da bi se karkoli zgodilo, mislim, da bi me to najbolj potrlo, ne bi bilo več toliko stika, ne navezanosti do ljudi, ker ne nazadnje smo skupaj 5 let, ne? In te veže neka družina, vsak ima nek svoj karakter, ampak vsakega imaš na nek svoj način rad, no, kakorkoli. Ne glede, ali je to preko glasbe ali je to preko osebnega področja. Torej, zasičenost med člani ansambla obstaja. Pride do tega, absolutno. Pride do tega trenutka, ko imaš vsega dost, ko bi dal predi pred garažo, polil z bencinom pa za kuro. Ampak je vse pri meni, no. Je sicer to zlajnana fraza, ampak mene gola ljubezen do glasbe. Sama misel, da se ne bi mogel ukvarjati z glasbo, bi me verjetno preveč frdirvala, oziroma ne vem, če bi znal s tem sploh živeti. Ja, mene že pa tudi, jaz sem že od malih nov glasbi in se tudi ne predstavljam življenje, da ne bi bil povezan z glasbo, ne. Tudi poklic sem se tako zbral, da sem v glasbi, ampak življenje brez glasbe si pa ne predstavljam si. Pa je tudi prišla že kriza, ampak imaš kakaj pauze, kakaj mesec, potem pa vidiš, da brez tega ne gre, pa se vrneš nazaj v tisto igro, ki si že prej imel. Tako kot dobra besedila, je za tržno zanimiv ansambel pomembno, da ima v svojem repertoarju nekaj kvalitetnih videospotov. Kako pa ti nastanejo? Za en dober videospot je definitivno pomembna glasba, tema glasbe, besedila samega. In če imaš dobro glasbo, dobro besedilo, lahko takle narediš spot v bistvu, ne? Dobiš se tako hitro scenarij za videospot. In, za tem, za dobro glasbo in za vse tem je pa še pol kader, ne? Kdo bo igral, kaj bo igral, koga bo igral in mislim, da to pri nam ni problem, ker pa kot Gašper in Ljubica lahko naredita kaj malo več, kak korak dlje, sicer ne, v videospotu. Tudi jaz si mrske upam, tudi Aci vem, da bi skočil kam, če bi bilo treba, tak da nas je velik, pa si upamo dost, no, tak da zmerom kaj fajnega nastane, tako je še do zdaj. Ja, se danes pravzaprav ti lahko imaš lep ansambl, pa naredijo ravno tako spot, ravno tako ga lahko kdo zavrti. Seveda je glasba dobra, dobrodošla, ampak pri dobrem spotu mora pa predvsem stati dober tim snemalcev, scenaristov, režiserja, spota, montere, potem kasneje, maskerke. In to nam zdaj v zadnjih letih kar dobro uspeva, ker imamo pač takšno ekipo. Je pa res, da na začetku naše poti smo pa večkrat morali strniti glave, Gašper, Rok, jaz in delati ideje na papir. Veliko krat tudi niso bile uresničene, ampak če potegnemo pa črto, so pa že naši spoti od začetka zelo taki zanimivi, prisrčni in še danes jih brez srmu rad pogledam. Mi se bomo morali počasi posloviti, saj nas čaka še dolga pot. Verjamemo pa, da nas bodo člani ansambla ponovno navdušili na odru oddaje Veseli muzikant. Tako se prijetno z našimi kamerami selimo iz enega kraja v drugega, zdaj smo na Štajerskem, pravkar smo se povrnili iz Savinjskega konca. Lahko tako rečemo, ne? Točno, čisto krno, Tabor, Savinjska, kdo je čisti, ne? Jaz sem avtohtoni prebivalec. Ti čisti. Ona je priseljenka, ja. Bo še morala veliko postoriti, da bo pridobila občinsko priznanje. Aha, kaj pa Rok? Rok je pa občasni obiskovalec tega kraja. Tam smo vas posneli s terensko ekipo. Mogoče na kratko, kako je bilo, kakšni so vaši vtisi tega, kar ste videli, kako ste tisti dan doživljali vse skupaj. Je težko, če kamere pridejo in so radovedne?
Mi smo radovednih kamer kar navajen, tako da z ekipo smo se dobro ujeli, sami prijetni fantje. Razkazali smo jim lepote kraja. In kakšno posebej še tako izpostavimo, zakaj se splača v tabor nazaj? Tabor nazaj. Tabor je zelo mehen kraj, ki je pa po svoje zelo velik. In je kraj, ki se zelo hitro razvija. Ogromno novih priseljencev je prišlo v zadnjih letih. In jaz mislim, da tisto največje, kar se zadele v taboru občutiti, je ta pridih življenja, mladega življenja, mladih ljudi. Drugač pa v kraju je bil včasih grad Ojstrica, kjer legenda pravi, da je bila umorjena Veronika Deseniška. Gradu sicer ni več, je bil podrt. Zdaj so pa krasni razgledi, hrib Krvavica, Blaž, mogoče ti še in seveda, ne, ansambl zakaj pa ne. Pa veliko takšnih in drugačnih lepih stvari. Še eno imamo danes, Ljubica, tudi ti imaš to čast, da v našo zbirko zgoščenk, glasbena izkaznica naše oddaje, to pridate tudi svoj pečat, ki nosi naslov Roke. Res je. Čisto nova zgoščenka skupina Zakaj pa ne, ki smo jo izdali ob svojem 10. jubileju. Delovanju. Tako. Na roke, ne, je naslov skupina Zakaj pa ne, izključno zaradi tega, ker je res delana na roke. Ja, in zapeta, zaigrana. Tako. Danes bomo še kaj slišali, jaz se ob tej priliki vsem trem in ostalim zahvaljujem, da ste se odzvali, preživeli z nami, torej obisk na terenu, preživeli z nami tale sobotni večer. Naj vam poletje, ki je pred nami, ne, več ali manj mine, sicer delovno glasbeno, ne, ampak da boste navkljub temu našli tudi čas zase, za svoje družine in da boste uživali, ne, v načrtovanju. Hvala. Enako. Hvala torej vsem. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa seveda ponujemo še kakšno zanimivost, vsekakor pa se kaj malo poslovimo in ne boste verjeli, čez teden dni bomo zopet v vaši družbi. Zdaj mi je Ivankica prinesla lepe kekse, kaj mi je čula, da si jo za kavo šimfal. Je prišla s keksi, je rekla Lojzek, nemoj to na televiziji govori, da nimamo za kavo. Zdaj sem ti kekse spekla, vidiš kak je fajn, če včasih malo soseda pošimfaš. Takoj dobiš malo nazaj, takoj prinese Lojzeku, takoj ka vejo, da imam jo veze na televiziji. Tako da... Zdaj se mi je malo zaletilo, dečki z NET TV, a vi samo dojdite, jaz vam pa jel. Zakaj pa ne spada v kar veliko druščino mlajših ansamblov, domače glasbe in dejstvo je, da je ta glasba pri nas vse bolj priljubljena. Menim, da so se mladi začeli zavedati, da le imamo nekaj svojega, da so to začutili tudi v glasbi in da so se za to vrstno slovensko zapuščino ne le za običaje začeli zanimati in da bodo tudi na ta način pomagali ustvarjati Sloveniji ime. Zakaj pa ne, za svojo glasbo stojijo ponosno in čas je, da ubrano zazvenijo v sobotnem večeru veselega muzikanta. Hišni red pri nas doma sem spisala na novo in pravila v njem so zdaj poštena za oba. Po njegovo, ko se ne ujameva, pa moja najvelja. Mož mi pravi, da je čudna ta demokracija, ne razume, da je treba časom v korak, ker pravil držat se mora, le z očmi zavija, če preveč se pri
prvo žogo. Saj možiček moj je z njim bil predsej težav, a opažam, da vse bolj se vdaja v novo vlogo. Saj pomisliva enako, jaz mu dajem prav, dragi mož, zdaj se boš končno le sprijaznil s tem. Ob koncu oddaje vas še enkrat popeljemo po poti tekmovalnih ansamblov meseca maja. Glasbeno tekmujejo ansambel Poklon, ansambel Iziv, ansambel Klateži in ansambel Hopla. Svoj glas lahko oddate na 090-6767 in izberite številko izbranega ansambla. Priznajmo si, da so domače viže, rože, ki so zrasle le pri nas. Poznati 50, slavimo z njimi, so naše kakor polje v žeti glas. In bolje malčke bomo še izrani, a zme se ne stara kot ljudi. Novovi mladi bodo jo spoznali, iz leta v leto bolj privlačna je. Cvitki diši, kdor lišče ta najde, težko se izgubi, ko najdem, kar iščem, srci zadrhti. Iskal sem in našel, bila si to ti. A danes si prinesel je poštar pesemce, ki sam ga je napisal, je še ljubim te. Nič več dekle ne čaka na pismo dragega, saj nanje pozabila, te ljubi poštarja. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca maja bomo izmed vseh, ki bodo glasovali pretekli mesec, izžrebali srečnega dobitnika vikend paketa z letalom v Splitu. V prihodnji soboti bomo deležni taktov ansambla Gulte. Trije mladi fantje nas bodo popeljali skozi svojo glasbeno pot in nam o sebi izdali zanimivosti tudi na osebnem področju. Skupaj z vami bomo ob koncu naslednje oddaje spoznali novega finalista za NET TV Vižo. Zato ne pozabite, šteje vsak vaš glas. Do prihodnič bodite obdani z ljubeznjo in dobro glasbo. Mi se med vas vračamo v soboto točno ob 20. uri. Takrat pa vam zopet zagodamo. Pa srečno! Nekega jutra se sam boš zbudil in mene ne bo poleg tebe. Se bo.
šklica, a tokrat jaz se ti ne bom oglasila. Nekje bom na cesti, molči brez glasu, jogala za vsem, kar odšlo je. Viter pa mrzlo tožbo bo pil, z dežjem skrila solze bom svoje. Pijana od žalosti jemljem slovo, a vem, da prav je, da bo. Drugo boš ljubil, ki znala s teboj, bo sanjati tvoje sanje. Se boš, da prej sem odšla, te nisem zbuditi želela. Pa me boš klical, a tokrat jaz se ti ne bom oglasila. Nekli bom na cesti, molči brez glasu, jogala za vsem, kar odšlo je. Viter pa mrzlo tožbo bo pil, s dežjem skrila solze bom svoje. Pijana od žalosti jemljem slovo, a vem, da prav je tako. Drugo boš ljubil, ki znala s teboj, bo sanjati tvoj.